dal commissario qua, ma neanche il padre. Damjan Novaković, zmaga na ovom mestu. Kje so razlogi za vaš uspeh? Pa ne vem, Krka ni v neki strašni formi, pa tudi ne. Sve smo iz Novega Sada prišli, bolani in preboleli. Ne vem, kaj je grip ali korona ali pa pač oboje. In to je prva tekma po 8 dneh, katere nismo izkoristili za neki dobri trening, kad ni šlo. Tekma
z dosti različnih situacij. V prvem polčasu smo bili končani neodločeno. Dovolili smo 10-11 skokov Krki v napadu, iz katerih je pač dajala te lahke koše. Potem smo te stvari popravili, potem odločitve v napadu so bile res v eni fazi res u 16. Potem pa padec v zadnji četrtini, ki je pripeljal do tega, da je Krka skoraj zmagala. Na to smo se pač čudetno zvlekli v zadnjih minutah ali zadnji minuti in potem po podaljšku pač uspeli rešiti, prišli do te zmage, ki koliko je pomembna, ne vem. Nam je ok, vedno zmaga, tudi če je bila prijateljska tekma, kaj šele je prvenstveno. Hvala za pogovor, veliko zdravo in srečno. Hvala. Gašper Kuro, končana tekma proti Heliosu. Poraz, ko ste sami videli tekmo? Ja, čestitam Heliosu za zmago. Oni so pač vzeli, kar smo mi pač ponudili, to je to. In, ne bom rekel, da smo mi predtem neki blesteli, smo že imeli nekih plus 9 razlike, pa vse zapravili, pa se na koncu pol v končnici spet prekopali do 5 točk prednosti, tako da na koncu še to zapravili, jaz ne vem, kaj je še potrebno, tako da pač, ja, nov udarc po vsem tem dveh tekmah, ki smo jih v ABA ligi izgubili, smo pač rabili en pozitivno stvar, kazali vse na to, da se bo tokrat izteklo, tako kot je, to je šlo še to narobe, še tisto, kar je že drugače, skoraj nemogoče, da gre narobe, je šlo, pač tako je, tako da nekako smo mogli pred četrtkom, največja, najbolj pomembna stvar pred četrtkom, je namo pol finale, je to, da ker to ostaja v glavah in bo treba to iz glav dati nekako, res težko čakamo ta premor, da se resetiramo. Hvala, srečo.